Žena me ne razume, sester pa se ne vem, zakaj bojim. Zakaj pobotajva, saj se nisva nikoli spadla? Po moje, je bodi si udeležba v boju, bodi si navzočnost. Pa če tudi kot zdravnik, kratko malo nemoralna. Pa tako se samo zdi. Se zdi? Ničesar ni. Nam se samo zdi, da obstajamo, mar več ne obstajamo. Živeti in... ne vedeti, zakaj ptice selivke letijo, zakaj se rodijo otroci, zakaj so zvezde na nebu. Ali vedeti, zakaj živiš, ali pa je vse v prazno nič. Basta. 5 let sem premišljeval in sem se odločil. Delal bom. Srečnih tekmecev ne sme biti. Prisegam vam, pri vseh svetnikih. Tekmeca bom ubil! Ti bodo rekli, pojdi pa... kam bom šla? Kam? 80 let, 82. leto. Kam? Pričo mene ne smeš sedeti, stari pojo tot. Ne razumete, olja, prico imam kuharico dojiljo, pesnjo pa kaj nam bo še ta starka? Samo prosim te, pojdimo v Moskvo. Nič ni na svetu lepšega, kot je v Moskvo.